Novosti glede dviga invalidskih pokojnin so se začele uveljavljati že s 1. januarjem 2026. Starostna meja, referenčno obdobje in odmerni odstotek pa naj bi se začeli spreminjati v letu 2028. Pokojninska doba ostaja 40 let, odmerni odstotek, ki določa, v kolikšnem deležu od pokojninske osnove se odmeri pokojnina, se bo zvišal. Trenutno odmerni odstotek za oba spola za 40 let pokojninske dobe znaša 63,5 odstotka. Ta se bo začel postopoma povečevati leta 2028 do končnih 70 odstotkov do leta 2035. In kaj vse bo vplivalo na višino pokojnine po novi pokojninski reformi? Tam so v bistvu tri spremembe, ki vplivajo potem na višino pokojnine. Eno je referenčno obdobje. To se širi z najboljših zaporednih 24 let na polnih 40 minus 5 katerihkoli najslabših 5 let. Poleg tega se ne upoštevajo obdobja brezposelnosti, ampak se upošteva za tisti čas plača pred nastankom brezposelnosti. Ne upošteva se študentska leta. Če je kdo v času skrbi za otroke delal s krajšim delovnim časom, se to preračuna na polni delovni čas, tako da v resnici se še kaj drugega izloči. Pri 50% prejemnikov najnižjih pokojnin to referenčno obdobje nima nobenega vpliva, ker bo njihova pokojnina najbrž odmerjena od najnižje pokojninske osnove ali bo pa zaradi valorizacijskih količnikov osnova približno enaka. Pri njih se bo poznal samo višji odmerni odstotek. In če gre ta iz 63,5 na 70, to pomeni 10,2% višjo pokojnino. Pri ostalih 50%, ki so imeli dejansko višje dohodke, je pa odvisno od tega, kako so bili razporejeni ti dohodki. Če je imel nekdo 25 let zelo visoke plače na obeh koncih ali pa predtem pa minimalne prispevke, je možno, da pokojnina ne bo višja. Ampak pri veliki večini, in to so tudi pokazali naši konkretni izračuni, bojo pokojnine med 6 pa do 14% višje. Z reformo se dviga tudi možnost dodatnega višanja odmernega odstotka. Za tiste, ki bodo ostali aktivni tudi po dopolnjenih 40 letih pokojninske dobe, se za vsakih 6 mesecev dopolnjene dobe odmerni odstotek poveča za 1,5 odstotne točke. Spremembe bodo vidne tudi na področju vdovskih in družinskih pokojnin. Vdovske družinske pokojnine se tudi bojo dvignile, se pravi, če govorimo o vdovskih, že s 1.1.2026 iz 70 na 75, 2027 pa na 80 odstotkov, kar je bojo nove pokojnine višje za 16 odstotkov. V paketu sprememb, ki jih prinaša nova pokojninska reforma, so tudi spremembe glede varstvenega dodatka. Se ne preverja več zmožnost preživljanja strani polnoletnih otrok, ki je marsikoga danes doslej odvračala od tega, da je sploh zaprosil za varstveni dodatek. Zato to odpravljamo, to je eno. In drugo, pri varstvenem dodatku bo ta postal pravica, ki se preverja in podaljšuje po uradni dolžnosti, kar pomeni, da ne bo treba več zaprošati za njega vsakih 6 mesecev, ampak se zaprosi enkrat, potem se pa po uradni dolžnosti avtomatsko podaljšuje. Tu še institut administrativne upokojitve za tiste, ki so 8 let ali več, brezposelni invalidi in so invalidi druge ali pa tretje kategorije in starejši od, mislim, do 60 let, bo pri njih možna administrativna upokojitev, ker je to edino smiselno, ker je skoraj očitno, da se ne bo več vrnili na trg delovne sile. Po zdajšnji ureditvi se pokojnine vsako leto usklajujejo glede na rast cen, življenjskih potrebščin in glede na rast povprečne plače, pri čemer inflacija k skupnemu odstotku za uskladitev prispeva 40 odstotkov, rast plač pa 60 odstotkov. Tukaj pa je bil sprejet amandma koalicije, da se podaljša obdobje, sedaj je bilo predvideno 5 let, da bi se pokojnine usklajevale 50 odstotkov na podlagi porasta plač, 50 odstotkov na podlagi inflacije, sedaj je 60-40, sedaj je to obdobje 10 let, bo 50-50, kar je velik tudi dosežek. Pokojninska reforma naj bi torej prinesla ugodnosti predvsem tistim z najnižjimi in invalidskimi pokojninami, dolgoročno stabilnost sistema in zagotovila dostojne pokojnine za vse generacije.